Touchstone 4 je prvi del šeststopenjske učbeniške serije Touchstone, ki je namenjena pouku angleščine od 4. do 9. razreda osnovne šole. Poleg avtorjev učbenika Janeza Skele, Mateje Dagarin-Fojkar, Janje Čolič in Urške Medved je sodeloval Boštjan Gorenc Pižama kot avtor zgodbe razdelka Reading for Fun. Ilustracije so delo kar 5 ilustratorjev. Stripi in liki iz stripov Marko Renko, ilustracije Ljubojančič, ilustracije razdelka Storytime Robert Valčič, ilustriranje razdelka Reading for Fun Matej Dečeko in ilustracija naslovnice ter naslovnic učnih enot Mojca Fo. Recenzijske preglede in svetovanja so opravili 3 recenzentke, in sicer doktorica Mihaela Brumen, Darinka Šaubah in Barbara Umek. Lekturo za angleški jezik je opravil Jason Blake, za slovenski jezik pa Alenka Valh Lopet. Vse skupaj je z veliko truda in spretnosti povezala oblikovalka Metka Žerovnik. Učbenik ima 5 učnih enot. Unit 1. Hi there. Unit 2. School rocks. Unit 3. Let's play. Unit 4. Family ties. And unit 5. Feels like home, ki so tematsko vezane na učni načrt za 4. razred osnovne šole. Na koncu učbenika so dodane še teme holidays. Halloween, Christmas in Easter. Zgradba učne enote sledi zgradbam učnih enot v učbenikih Touchstone za višje razrede. Naslovna stran učne enote predstavlja uvod, lead in, v učno enoto in vpeljuje njeno glavno temo. Ta, da je učenca miselno zaposli, motivira in pripravi na obravnavano temo. V razdelkih A, B in C gre za uvajanje nove snovi, ki poteka od sprejemniških, to je receptivnih spretnosti, jezikovni vnos, k tvorbnim, to je produktivnim, govor in pisanje. Raznolika besedila, pogosto v obliki stripa, združujejo in razvijajo vse 4 jezikovne spretnosti – poslušanje, govor, branje in pisanje. Besedišče in jezikovne funkcije se uvajajo premišljeno in postopno. Ti razdelki vsebujejo tudi sistematično in temeljito obravnavo slovničnih struktur, ki pa je seveda zgolj posredna oziroma prikrita. Razdelek D – Revision je namenjen utrjevanju obravnavane snovi v določeni enoti. Utrjevanje je razdeljeno v 3 korake. First, board game, namizna igra s kocko. Second, chatterbox, utrjevanje jezikovnih funkcij. In third, treasure stones, povzetek v enoti obravnavanega besedišča. Razdelek I, checkpack, v katerem se učenci samo ocenjujejo oziroma preverjajo to, kar so se naučili v določeni učni enoti. Razdelki F, G, H, I in J so neobvezne vsebine za diferenciran pouk. Razdelek Slurp up words nadgrajuje besedišče, s katerim so se učenci srečali v obveznem delu. Besedišče je privlačno ilustrirano, zato je ta razdelek nekakšen mini slikovni slovarček. Ob tem so vključene vaje za utrjevanje predstavljenega besedišča. V razdelku Crossing Cultures učenci spoznavajo zanimive vidike ciljne in izhodiščne kulture. Na ta način učenci spoznavajo kulturo angleško govorečih držav in jo primerjajo s svojo.
Prav tako učenci spoznavajo medkulturne vsebine še v razdelku Holidays. V razdelku Let's Step Beyond English gre za medpredmetne vsebine oziroma za celostno vsebinsko jezikovno učenje, angliško Content and Language Integrated Learning, CLIL. Te vsebine učence izobražujejo in jim bogatijo vedenje, saj se skozi angliščino učijo o številnih temah. Razdelek Storytime ponuja zgodbo, izbrano iz otroške književnosti. Na tej stopnji učenja sta poslušanje in branje zgodb še vedno najbolj zabavna in koristna načina učenja jezika. Ob zgodbah učenci nezavedno usvajajo besedišče in slovnico. Zgodbe niso privlačne samo jezikovno, ampak tudi kognitivno, čustveno in kulturno. Ob poslušanju in branju zgodb učenci na zabaven način in nezavedno usvajajo besedišče in slovnico. Razdelek Reading for Fun prinaša zabavno in dogodivščin polno zgodbo v nadaljevanjih. Vsaka epizoda zgodbe je tematsko povezana s temo določene učne enote. Značilnosti učbenika Touchstone 4 so: odslikava sodobne tokove na področju učenja in poučevanja tujih jezikov s poudarkom na komunikacijskem pristopu. Bogat nabor živahnega, slikovno privlačnega in šaljivega gradiva je stalen vir motivacije, saj spodbuja domišljijo in ustvarjalnost ter učenje angleščine spreminja v prijetno izkušnjo. Preplet sodobnih, raznovrstnih, tako stvarnih kot fantazijskih tem, upošteva značilnost in doživljajski svet te starostne skupine. Všečni nosilni liki Charlie, Emily, Grace, Maček Shadow in čarovnik Wilfred učence popeljajo skozi čarobne in domišljijske svetove ter jim pomagajo osmišljati vsebino. Sistematična, temeljita in jasna obravnava vseh jezikovnih funkcij, besedišča in slovničnih struktur, potrebnih na tej stopnji učenja. To daje učencem orodje, ki ga potrebujejo za izgradnjo trdnih temeljev svoje angleščine in zagotavlja stalno napredovanje. Obravnava slovničnih struktur je seveda zgolj posredna oziroma prikrita. Močan poudarek na besedišču, ki je najučinkovitejše sredstvo zgodnje sporazumevalne samozavesti, in sicer po načelu: brez slovnice lahko povemo zelo malo, brez besedišča ne moremo povedati ničesar. Učenci besedišče nadgrajujejo tudi v razdelku Slurp Up Words. Raznolika besedila, pogosto v obliki stripa ali dialoga, združujejo in razvijajo vse štiri jezikovne spretnosti – poslušanje, govor, branje in pisanje. Obilica zanimivih dejavnosti zagotavlja pestro vadbo in utrjevanje jezikovne vsebine –